Vreme se je otoplilo in prišel je čas za sajenje paradižnikov. Za začetek temeljno pognojimo z bioplantela nutrivitom za paradižnike in tako bomo zagotovili začetna hranila za dober in uspešno rast rastlin. Ko se rastlina že razvije, zraste pol metra in več, je pa prišel čas za dognojevanje. Za dognojevanje pa uporabimo bioplantela organsko gnojilo za paradižnike iz rjavih morskih alg, ki vsebujejo ogromno kalija. Kalij je pomemben za pravilen razvoj in rast plodov. Zelo pomembna stvar pri paradižniku je tudi bioplantela kalcij za paradižnike, saj z njim preprečimo bolezen, to je gnilobo, okoli muhe, plodu. Da pa ga zaščitimo pred vsemi nevšečnostmi in boleznimi, ki ga napadajo zelo rade, ga pa redno tedensko škropimo s sredstvom iz njivske presnice bioplantela Vital za paradižnike. Za vse, ki pa sadimo paradižnik tudi v lonce, je pa tukaj prav namenska zemlja bioplantela zemlja za paradižnike, ki vsebuje bioaktivno glino in huminske šote za enkratno zadrževanje vode in hranilnika.